majhni, veliki, rdeči, boleči, moteči. Hormoni, ki so zadolženi za to, da se otroci med puberteto počasi spremenijo v odrasle, imajo tudi neprijetne stranske učinke, mozolje. Se ne počutam dobro, ko jih imam. Mi malo zbijajo samo zavest. Malo me motijo, no, ker še tako, ker ne zgledajo glih lepo. Mene so mozolji napadali v 8. razredu, tako dost. In sem se tako dosti cekirala. Nisem se počutila tako lepo, zdaj se mi je, kaj da jo pač vsi upazijo. Večina ljudi v puberteti dobi mozolje, saj hormon testosteron ponagaja žlezam lojnicam v koži in te začnejo proizvajati več loja. Ko se ta skozi lastne mešičke izloči na površino, je koža videti mastna in se sveti. Mesto, kjer lastni mešiček pride na površino kože, rečemo mu tudi pora, se zapre z roževinastim čepkom. Takrat se začne v mešičku nabirati loj in tako nastane nekakšen balonček. Ko se tam naselijo še mikroorganizmi in bakterije, se pojavi vnetje, ki ga na koži vidimo kot rdeč mozolček. V bistvu pač uporabljam najprej kremo, potem puder pa korektor, čim več da prekrijem. Uporabljam sladkor in limono. To nanese mene dvakrat na teden na obraz. Pol jih probam stisen, sam ponovat so sam še huji. Pač. A dermatologi svetujejo, da mozoljev ne stiskate in ne praskate, saj vneti balonček poči in loj, ki se razlije po koži, povzroči močno vnetje, na tistem mestu pa ostane brazgotina. Tudi draga kozmetika vam po vsej verjetnosti ne bo pomagala. Jaz vedno svetujem, da gre v lekarno. Ali čistilni gel, pridejo so potem različne čistilne pene, s tistim se obraz očistimo, potem pa damo zdravilo. Poslabšale se bojo akne vedno, če bomo mi uporabljali kakšne mastne stvari na koži, primer mastne kreme, kakšna olja, težke mastne pudre. Ljudje so zaradi mozoljev nesrečni že stoletja in malo kdo je med puberteto ušel tej nadlogi. Čim manj se dotikajte obraza, ne pretiravajte z mlečnimi izdelki in se izogibajte sladkarijam, pa bodo tudi mozoljčki morda hitreje izginili.